S tretjim bonus dnevom so želeli pri podjetnikih spodbuditi zavedanje o pomenu računovodske in davčne informacije. Leto so bile v spredju davčne blagajne, novost s 2. januarjem 2016. Zato smo povabili tudi pač naše poslovne partnerje, s katerimi sodelujemo na področju tako hardware kot software tehnologije, tako da lahko našim strankam in vsem podjetnikom širši javnosti predstavimo tako, kdo je zavezanec, kdo bo moral imeti davčne blagajne in po drugi strani, kakšne rešitve ponujemo. Zadeva poteka tako, da na navadni blagajni naredite račun elektronski napravi, ga fiskalizirate, proces poteka tako, da se fiskalizacija potem pošlje na FURS, FURS vam odgovori za kodo, potrdi račun in vi izprintate račun iz vaše blagajne. Biro Bonus, ki deluje že 23 let v Novem mestu in Ljubljani, pokriva sistemom elektronskega in brezpapirnega računovodstva vso državo. Zaposluje 20 ljudi. Računovodski servis v današnjem času, ko pravzaprav te osnovne knjižbe zaradi nas naredijo računalniki, še zdaleč ni več samo knjiženje poslovnih dogodkov. Gre za podjetniško svetovanje, poleg seveda osnovnih knjižen. Lani so sicer prejeli priznanje za najračunovodski servis v državi.